Dan danes so nam na voljo na policah trgovin številni živilski izdelki. V njih poleg ostalih sestavin najdemo tudi veliko sladkorja, pa čeprav ga v posameznem izdelku ne pričakujemo. Sladkor povečuje tveganje za razvoj sladkorne bolezni tipa 2, razvoj debelosti, razvoj srčno-žilnih bolezni, razvoj kariesa in zasvojenost s sladkorjem. Kaj o sladkorju v živilih menijo strokovnjaki? Dodajanje sladkorja marsikateremu živilu je pravzaprav povsem nepotrebno in z zdravstvenega vidika pravzaprav lahko tudi zelo škodljivo. Problem ni dodajanje sladkorja samo deklarirano sladkim živilom, torej za katere se pričakuje, da bojo sladka, slajena in tako naprej, ampak tudi tistim, kjer pravzaprav dodanega sladkorja sploh ne pričakujemo. Govorimo o raznih omakah, mezgah, predpripravljeni hrani in tako naprej. Zdaj, posebna skupina živil so tako imenovane sladke pijače oziroma pijače z dodanim sladkorjem, kjer je količina sladkorja nepredstavljivo visoka in ravno tako povsem nepotrebna. Ljudje kupijo na primer vodo z okusom, si mislijo, da gre dejansko za vodo in je pravzaprav izraz lahko za marsikoga zavajojoč. Namreč ves ta okus je pravzaprav sladkor. Verjetno bi marsikoga presenedil podatek, da je že v pol-litrski plastenki vode z okusom za skoraj 5 teh kavnih vrečk sladkorja. Ljudje pijejo to kot vodo, v bistvu pa vnašajo ogromne količine sladkorja. Če so trenutek prej se odločili, da ne bojo sladili kave, potem pa spijo pol litra vode z okusom, tako da bi 5-krat sladili to kavo. Lažje kombiniramo zdravo prehrano, tako da imamo osnovna živila, potem pa tist, kar pa pojemo, recimo kakšno sladico ali pa kaj, pa pač posebej zaužijamo v trdni obliki, recimo kot košček torte ali keks ali pač čokolada, je to bolje, kot pa da bi popili v obliki sladkih pijač. Bodi si pijač s dodanim sladkorjem, bodi si sokov, ker to je vse, vsebujejo sladkor v tekoči obliki, ki je za naš organizem izredno škodljivo. Veliko živil, ki jih najdemo v trgovinah, ima dodani sladkor. Po nekaterih podatkih celo 80% živil. In včasih se nahaja ta dodani sladkor tudi v živilih, kjer ga pravzaprav ne pričakujemo, recimo paradižnikova omaka ali pa tudi kakšne takšne, kakšne kitajske jedi, ki so sladko slane, imajo celo dodano in sladkor in sol. Tako da, če uživamo ta živila, gotova živila ali pa še posebej ta kosmiči za zajtrk za otroke s temi krasnimi slikicami in notele, čokolino in tako naprej, imajo izredno velike količine sladkorja dodanega in potem pač pride do prekomernega vnosa sladkorja. Vsekakor bi opozorila, da pač dodani sladkor ni nekaj, kar naš organizem potrebuje in pač je pravilno, da smo čim bolj ozaveščeni, kje se nahaja ta dodani sladkor. Še posebej na to so občutljivi otroci in pa mladostniki, ker pri njih je ta količina zelo hitro presežena. Hkrati je pa tudi za njih izredno veliko teh nezdravih izdelkov, pač izdelkov, ki vsebujejo ogromno sladkorja, raznih bombonov, slaščic. V bistvu mi potrošnika navajamo na sladko, na sladek okus, ki ga seveda potem kasneje tudi pričakuje in ga išče, s tem pa ogroža svoje zdravje. Mislim, da je to ena od najpomembnejših groženj v sodobnem svetu, se pravi v kombinaciji z že pripravljenimi živili in s temi dodatki, ki so v obliki sladkorja oziroma sladil tudi. V bistvu bi lahko rekli, da nam danes sladkor v živilih predstavlja podobno grožnjo, kot so bile včasih mikroorganizmi. V današnjem času je predvsem težava, ker nas pač nekako okolje izkorišča to prirojeno lastnost, da smo nagnjeni k uživanju sladkorja. Vemo, da so naši mladostniki med prvimi po količini popitih sladkih pijač. Podatki kažejo predvsem za naše mladostnike, da kar za 60% prekoračijo priporočila. Tako bomo v naslednjih letih še prav posebno spodbujali pitje pitne vode v vrtcih in pa tudi v osnovnih šolah. Naslednja zelo pomemben ukrep je tudi omejevanje oglaševanja za otroke, predvsem energijsko bogatih živil sem sodijo tudi sladka živila. In kaj meni predstavnik živilske industrije?
Sladkor je v živila dodan predvsem zaradi tega, ker imajo živila za to dober okus. In ljudje še vedno izbiramo živila po tem, kakšen okus imajo. In dejstvo je, ko sestavljamo pijače ali hrano, je prva stvar, ki jo hočemo narediti, dober okus. Ker vemo, da ljudje to pričakujejo. Po drugi strani se oblikuje čedalje večja skupina ljudi, ki se zaveda, da je pretirana količina sladkorja v prehrani lahko tudi škodljiva. In za te ljudi seveda pripravimo tudi pijače oziroma hrano za manj dodanega sladkorja, kar posledično pomeni tudi malo manj okusa. Kaj pa o sladkorju v živilih menita osebi, ki sta se soočili s sladkorno boleznijo tipa 2? Gre pač za eno proizvajanje odvisnosti. Pač čista kapitalska navezava, ne? Kako ljudi zaslužiti na pač en tak prav poseben način, jih napraviti odvisnike in posiljevati pač neke svoje proizvode. Zdaj, pa pač to je pričakovano. Ne? Sej, mislim, na eni strani imaš kapital, ki pač zmerom za vsak proizvod oziroma projekt, katerega gre, zahteva nek določen prihodek oziroma dobiček. Na drugi strani imaš pač ljudi, ki so še zmerom svobodni. Ne? Sej, kljub vsem tiranijam, ki so okrog nas, si v glavi še zmerom svobodni, še zmerom imaš varianto, da se sam odločiš, v kaj pristaneš in v kaj ne. Tako da, konc koncev, še zmerom je vse odvisno od posameznika. Pri teh prehranah vemo, ne, da je sladkor je v bistvu tako kot heroin, ne? Da v bistvu naredi odvisnost v telesu. Je pač treba te stvari v glavi razčistiti in začeti razmišljati o tem, kaj vnašamo v naše telo, ker to je tisti motor, ki bo trajal toliko časa, dokler bomo za njega lepo skrbeli. Kaj pa o sladkorju v živilih meni športnik? Je sigurno, absolutno ga je veliko preveč. Jaz bom rekel, da nekako ga ne zastojno imenuje, da je nek tihi beli morilec sodobnega časa, kajte, kot smo že omenili, sladkorja zaživamo veliko preveč vsakodnevno, kaj šele, da bi nekako pomislili na to, da bi ga zmanjšali oziroma da pravzaprav skoraj da ni potreben generalno za življenjski obstoj. Zgornja in hkrati še dopustna meja sladkorja v prehrani je največ 10% dnevnega energijskega vnosa, kar pomeni za odraslega človeka od 40 do 60 gramov na dan ali od 13 do 20 kock sladkorja. Za mladostnika med 15 in 18 letom starosti 52 gramov na dan ali 17 kock sladkorja. Za otroka med 4 in 6 letom starosti pa 16 gramov na dan ali 5 kock sladkorja. In kakšni so naši jedilniki? Za primer poglejmo ti dve osebi. Poimenujmo ju Maja in Taja. Maja si sama pripravlja obroke z večinoma doma pripravljenimi sestavinami, Taja pa z izdelki, najdenimi na policah trgovin. Obe si pripravljata isti jedilnik. Pa poglejmo.
Za zmanjšanje sladkorja sodelujoči svetujejo naslednje. Ja, vsekakor pač najbolj preprost na svet je, da ne uživajo pač pravo osnovno hrano, to je hrana, ki je brez nalepk oziroma direktno iz vrta, iz njive, iz tržnice, čim bolj sveža, sezonska, lokalna živila in pa ta živila, ki nimajo dodanih sladkorjev niti soli. Če pa kupijo že pripravljena živila ali pa živila, ki imajo pač etiketo, si pa naj preberejo in če je slučajno sladkor med prvimi tremi sestavinami napisano, potem živilo absolutno ni primerno za uživanje, ker bojo presegli količino. Prav tako pa ne zažejo, pijejo vodo, mineralno vodo ali pa nesladkani sadni ali pa zeliščni čaj. Odrasli tudi lahko eno do dve kavi na dan, ampak vsekakor pa ne sladkorja v tekoči obliki. Zato je zelo pomembno, da so potrošniki poučeni o tem, kaj v živilu je. To je tisto, kar jaz opažam, da že veliko ljudi prebira etikete, kjer so pač te označbe, kjer so navedene sestavine v živilih. Večinoma so to na 100 gramov ali 100 ml živila, to se pravi, treba množiti, pač kakršna je že količina samega živila. In te navade treba prevzgojiti že od majhnega, to se pravi, že majhnim otrokom. Ne jih nagrajevati s hrano, ne jih že od majhnega navajati na sladek, masten okus, kajti potem otroci temu primerno svoj okus tudi prilagodijo in ne bodo jedli zdrave hrane. Starši morajo delati z otrokom, ne, in ne popustiti neki trenutni želji ali pa zadovoljiti otrokove potrebe po sladkem. Otrok nima nobenih potreb po sladkem. Ne. To je naša percepcija, staršev, ne? Dajmo mu nekaj dobrega, dajmo mu nekaj sladkega. Otrok seveda potem se na ta okus navadi in s tem smo v bistvu že začeli delati škodo. Je pa to itak boj z mlini na veter na en način, ampak se mi zdi, da vse več staršev se zaveda tega. Recimo mi našim tamalim sploh ne kupujemo več nobenih stvari v trgovinah, kar se tiče nekih, ne vem, teh drobnih razvad. Ampak smo najdli neko alternativno pot, ne? Ob tem naredimo sežur, si delamo lastne sladolede, lastne sladice, te zadeve. Pač s tem kontroliramo vnos sladkorja. Tako da, mislim, kaj jim svetujem? Pamet v roke, ne? Pamet v roke, vsak se odloča za sebe. Zmerom imaš na vagi dve strani in sam se odločaš, ne? Ali bo sužen, ne vem, tega, da boš pač konzumiral vsakodnevno obisk ambulante ali boš pač na drugi strani si sam uredil življenje na ta način, da boš neodvisen, svoboden in konc koncev za svobodo je potrebno tudi zdravje. Ne. Danes pač se zelo, zelo izogibam belemu sladkorju in sploh sem tem štirim belim smrtim, kot jim rečejo, ne, se pravi še masti pa beli moki in soli. In ko enkrat začneš to upoštevati, se pravi, ko spremeniš način razmišljanja o prehranjevanju, potem se dejansko ne more nič zgoditi. Ne? Je pa očitno, da človeka mora nekaj opozoriti, da začne stvari resno jemati. Če hočemo zmanjšati količino zaužitega sladkorja v telo, je seveda treba pogledati najprej naš celoten način življenja. Če naš celoten način življenja pretežno sedeč, potem je seveda treba najprej spremeniti življenjske navade, ne samo prehrano. V zdravi hrani je pomembna količina hrane, ki jo pojema in še bolj kot to, a bomo to količino, če jo spremenimo v kalorije, uspel z gibanjem, z dnevno aktivnostjo tudi porabiti. In moj nasvet bi bil, da se hrano vedno in našo prehrano vedno obravnava skupaj z gibanjem. In moramo gledati na zdravje kot celoto, hrana in gibanje skupaj je zdravje. Samo pri mizi zdravja ne bomo dosegli. Jaz mislim, da prekomernega gibanja nikoli ne bo dovolj, tako da v bistvu tukaj imamo en potencial, s katerim lahko zaužijemo morda malo več sladkorja in ga potem izničimo z gibanjem. Uživamo čim več pitne vode, pač Slovenija ima dobro pitno vodo. Že s tem bodo za zelo veliko
zmanjšali dnevni vnos sladkorja, povsem nepotrebnega sladkorja, in tudi s časoma se bodo morda uspeli odvaditi sladkega okusa oziroma potrebe, da vse, kar zaužijajo, mora imeti sladek okus. Če bodo pazljivo brali označbe na živilih in bodo zavračali takšne izdelke oziroma bojo manj po njih posegali, se bo tudi industrija prilagodila. To je v bistvu edina pot. Ozaveščen potrošnik, informiran potrošnik, to je tist potrošnik, ki bo v bodoče lahko tudi ustrezno skrbel za svoje zdravje. In koliko sladkorja ste danes zaužili vi?